8. februarja praznujemo slovenski kulturni praznik. Prešernov dan je državni praznik, kar pomeni, da je dela prost dan. Letos bomo zabeležili 171. obletnico smrti največjega slovenskega pesnika Franceta Prešerna. Na ta dan mnogo gledališč in muzejev zastonj odpre svoja vrata vsem ljudem, ki so željni kulture. Kako dobro pa smo pravzaprav seznanjeni življenjem avtorja himne Republike Slovenije? France Prešeren se je rodil 3. decembra leta 1800 v Vrbi na Gorenjskem. Bil je prvi sin in tretji otrok 38-letnega Šimna in 26-letne Mine. V osnovni šoli je bil tako priden, da so ga zapisali v zlato knjigo. Po uspešno zaključenem študiju na Dunajski pravni fakulteti se je vrnil v Ljubljano, kjer je delal kot odvetnik. V tem času je napisal večino svojih pesmi, pri pisanju katerega je pomembno usmerjal prijatelj Matija Čop. Prešeren je prvi Slovenec, ki se je po kakovosti svojega pisanja lahko kosal sodobniki po Evropi, kjer je tedaj vladala romantična usmeritev. Življenjska pot pesnika, nesrečno zaljubljenega v bogato Primičevo Julijo, ki je posvetil sonetni venec in nekatere druge ljubezenske pesmi, je bila polna raznovrstnih preizkušenj. Poleg sonetnega venca so največje Prešernove stvaritve Zdravljica, Krst pri Savici, Slovo od mladosti in druge. Kot pesnik v času svojega življenja ni bil priznan. Oktobra leta 1848 je zbolel za jetrno cirozo. Umrl je na četrtek, 8. februarja leto kasneje. Pokopali so ga v Kranju. Vsekakor ima za slovenski narod največji pomen Zdravljica, naša državna himna. Prešernova podoba je krasila tudi bankovec za 1000 tolarjev. Obris njegovega portreta in rokopis prvega verza himne pa imamo na kovancu za 2 evra. Prešernove spomenike lahko najdemo v različnih krajih po Sloveniji. Najbolj znamenit je spomenik v Ljubljani, ki stoji na Prešernovem trgu. 8. februar zaznamuje osrednja proslava s podelitvijo Prešernovih nagrad in nagrad Prešernovega sklada, najvišjih dosežkov na področju umetnosti v Republiki Sloveniji.